Jesen je pred vrati in z njo sveti čas trgatev. Vendar pa ne malo vinogradnikov letos pričakuje težave pri obiranju grozdja, saj enostavno ne bodo mogli računati na sezonske delavce iz vzhodne Evrope. Več o tem nam bo povedal vinogradnik Vinko Trtnik. Gospod Trtnik, pozdravljeni. Kakšna bo letošnja letina? Nekateri namigujejo, da bi lahko bila rekordna. Lahko bi bila rekordna, ja, sam brez obiralcev jaz nimam kaj, poglejte, mi vse delamo ročno. Obiranje grozdja, sortiranje jagod, odiranje folka, tlačenje z nogami seveda, a ne. In brez teh sezonskih delavcev, ki jih mi dobimo iz Bolgarije, Romunije in Mokronoga, jaz nimam kaj, mi nimamo kaj. Aha, zakaj se potem ne obrnete na ministrstvo za kmetijstvo, ki je pristojno za ta resor? Ja, smo razmišljali tudi o tem, sam, če imaš ministrico, ki se piše pivec, je to velik rizik. Velik rizik. Že sam povabiti jo, a ne? Bo pripeljala celo familijo, pa bo jo hotel jest, pa pit, pa spat, pa fakture za 2 meseca nazaj popravljati. Kdo ima pa cajt za to, lepo vas prosim. Kaj vam pa potem pravzaprav preostane? Pomislil sem na en drug resor, na kulturni resor. Poglejte, te ubogi kulturniki so brez dela, pa rabijo denar. So pa fit. Hodijo, kolesarijo, plešejo, a veste? Sicer pa vino pa kultura sta bila vedno povezana. Kukor stara slovenska prav, vino na usnama, a ne? Kar pomislite? Prešeren, Preša. Nödrendorfer, Vinko. Alojz, Rebula. To niso na ključa, pa slušajte, to niso na ključa. Aha, In kaj torej predlagate? Jaz bi jih povabil, da pridejo za vikend. Mislim, delat. Poglejte, če lahko nosijo transparente, bojo lahko nosili tudi brente. Tule sem najdel doma, tule tuba, sem zračunal, da gre točno 8 litrov grozdja tukaj noter. Če jo imate doma, prineste, boste tu nosile, ne? Za ostale, ki bojo tlačili, sem najdel tale škaf, pa sem dal sliko, na dno sem nalimal za motivacijo, da bojo bolj skakala, razumete? Ja. Ostali bojo pa škarje dobil. Ker če so v kulturke navajeni, so navajeni na reze, a ne? Kaj pa za naprej? Načrtujete še kakšno sodelovanje s kulturniki? Ja, seveda, čist možno, mi imamo velike dej. Imamo enega mladega violinista, ki se je ponudil, da bi tukaj vadil, da bi ptiče odgajnil. Imamo enega lučkarja, ki je rekel, da bi vinograd osvetlil, da bi še ponoč zorel. Lahko 2 letine v enem letu spravimo pod streha. Imamo enega pesnika, ki pravi, da ima doma tojih praznih flaš, da bi lahko sam celo letino poflaširal. Skratka, pogoji so za plodno sodelovanje. Nenavadno zavezništvo, ki pa bo brez dvoma obrodilo bogate sadove. Očitno res velja, da tudi kulturnik kot človek. Če mu naliješ čistega vina, te bo poslušal. Če pa ne, mu naliješ še enkrat. Zakaj dogaja, ostajam na tekočem, Tomaž Nimaš.